Siamo il dirigente Enrico Olè, la foto di orchestra Arponovì. Gerauzzi. Thank you.
peticami je v resnici en sam križ. Vedno se zdi, da moraš narediti nekaj več, nekaj drugače. Za tiste bolj okrogle mislimo, da se morajo končati najmanj z ognjemetom. Za te na pol okrogle mogoče z novimi srajcami. Potem je tu še naporno iskanje govornika ob tej priložnosti. Eni seveda bolj slavnostni kot drugi, govorniki namreč. Se je pa ob tej priliki znova potrdilo že dolgo znano dejstvo, da v Kostanjevici nekaj veljaš samo, če se iz nje izseliš. Vendar pa 25 let vseeno ni mačji kašel. Zakonci si ob tem ljubileju podarjajo srebro, ki potrjuje, da zveza vendarle dobro kljubuje korozije časa in skušnjav. Ob naši prvi obletnici za 5 let delovanja praznovali smo jo na kopališču Otok. Sama takrat sicer nisem igrala, vzrok za to pa je gospodična, ki sedi med saksofoni. Smo dirigentu Toniju podarili plišastega pujsa in ga tako spomnili na obljubo, da časti od dojka, kar je potem kmalu tudi v resnici storil. Takratnemu predsedniku Andreju pa budilko, da ne bi več zamujal na odhode avtobusa na dogodke in predvsem domov od tam, kjer je orkester gostoval. Ravno zadnjič, ko smo gostovali v Novem mestu, se je potrdilo, da mu darilo pred 20 leti ni dosti koristilo, ker glej ga zlomka je spet zamudil. Tako se zdi, da za nekatere tudi 25 let ni zadosti, da bi spremenili svoje navade. Je pa takrat naš koncert prvič zaznamoval dež, ki je začel padati pri igranju zadnje skladbe. Orkester in poslušalci smo vztrajali do konca, čeprav smo takrat še imeli alternativo za izvedbo prireditve, ki se ji reče dvorana. Sicer staro, prašno, škripajoče modro, pa vendar. Zdaj lahko praznujemo okrogle in polokrogle obletnice samo pod milim nebom, na milost in nemilost okoljskih sprememb, ker tudi take več nimamo. Tako kot orkester nima svojih prostorov. Pobuda stara, kot je star orkester. Želja, ki se bolj glasno sliši v vsaki obletnici in v vsakih občinskih volitvah. A jo vedno znova preglasijo krize, take in drugačne, širših in čisto lokalnih razsežnosti. In kar najbolj žalosti, preslišana ob zamujenih priložnostih. Ker dejstvo je, da priložnosti v tako majhnem mestu, kot je naše, nažalost ni veliko. A kaj v resnici pomeni biti član orkestra Kostanjevica na Krki? Odgovor na to vprašanje, oziroma odgovorov na to vprašanje je zagotovo toliko, kot je tudi članov. Zato mi dovolite, da ga podam skozi svoje oči. Biti član orkestra pomeni smejati se našemu dirigentu Toniju, kako pripoveduje šale bolj kot šali sami. Toni se namreč začne smejati še preden šala pove do konca. Potem večkrat, najmanj 3-krat ponovi bistvo šale in se pri tem tako smeji sam sebi, da se moraš začeti smejati tudi sam. Pomeni pa tudi sprejeti njegove redke kritike, pa zato velikokrat spodbudne besede na vajah, doživeti razumevajoče in ohrabrujoče poglede na nastopih, pa globoko z njih olajšanje po končani skladbi, na tekmovanju ali koncertu. Biti član godbe pomeni deliti torke in nedelje, pa tudi veliko sobot, praznikov ali popodnevov s čudovitimi ljudmi. Z Jasno, Tomažem, Tonijem, Andrejem, Robijem, Borotom in Jurjem skoraj 25 let. Z ostalimi malo manj, pa zato nič manj prisrčno, odprto in doživeto. A gremo do soboto na izlet? A, ne bo šlo, imamo nastop. Ej, ta vikend bi lahko šli na morje. Ne morem, imam vaje pred koncertom. Ej, tile podaljšani prazniki so kot nalaž za krajše potovanje. Ne bo šlo skozi, koncert imamo. Tako približno poteka pogovor ne le v naši, ampak tudi v drugih družinah članov orkestra. In najbrž nisem edina, ki sem bila deležna pripombe, da imam orkester raje kot domače. Pa seveda to ni res, ne čisto. Ker orkester je na nek način tudi moja, naša družina. Med svoj delimo lepe trenutke, poroke, teh je bilo kar nekaj, rojstva, uspehe v šoli, rojstne dneve in tudi žalostne, kot je slovo družinskih članov, slovo naših članov. Biti član orkestra pomeni pretrpeti vso grozo in strah vzpona in predvsem poti navzdol z avtobusom iz Vojskega nad Idrijo. Ko si zadnjim delom avtobusa visoko nad prepadom in zadržanim dihom čakaš, ali šofer spelje naslednji ovinek, ne da bi nasedel ali pa zadev škarpo. Sama poti sicer nisem doživela v živo, sem jo pa morala velikokrat podoživeti zaradi hudomušnih pripomb članov, ker se bila kriva za izbiro kraja in posledično poti na intenzivne vaje. Biti član orkestra pomeni s ponosom korakati za našim enkratnim, unikatnim in se bojim neponovljivim predvodnikom Matjažem.
Saj nočem reči, da koračnic ne odigramo tako, kot je treba. Ampak nastopi brez njega so kot malo premalo slana juha. Matjaž je začimba naših nastopov, ki so zaradi tega drugačni, prepoznavni in v tem sicer prevečkrat torobnem in sivem vsakdanu strani poslušalca sprijeti kot sonce, ki je pokukalo iza oblakov. Zato, Hini, ti si car. Biti član orkestra pomeni občudovati vse, ki znajo svojimi inštrumenti pričarati čarobnost glasbe do te mere, da se te dotaknejo bolj, kot znajo govoriti besede. Kole te v resnici postanejo popolnoma odveč in se jo preprosto dovoliš čutiti. Pomeni globoko spoštovati vse, ki si upajo stopiti pred orkester oziroma nastopiti kot solisti v katerikoli skladbi. V tem orkestru jih je in se jih je v teh 25 letih zvrstilo veliko. Zagotovo so se nastopi nekaterih izgubili v vrtincu mojega spomina. Za vselej pa ostajajo. Vesna na klarinetu. Janja, Anita, Alja in Lina na flauti. Aljaš in Mitja na baritonu. Ema in Robi na tovkalih. Jasna na saksofonu. Juri na trobenti neštetokrat. Matej na rogu, ko se ti zazdi, da v glasbi zavibrira ves prostor in ti z njim. In seveda Gregatov pastirček in Borutova vrača se pomlad. Glasba je posebna, močna droga. Ko te zasvoji, postane svet v resnici lepši in polnejši. A kot vsaka ter je tudi ona svoj davek. Davek časa, discipline, predanosti. Tudi ko ti ni ljubo, tudi ko se ti ne da. Biti član orkestra pomeni zgledovati se in učiti od Andreja, kako so še tako nore in navides neuresničljive ideje uresničljive. Od Tomaža, kako se lahko na miren način razreši še tako nerešljiv spor oziroma težava. Od Vida, kako iz malega res zraste veliko, od Petra in Petra, da je življenje lahko zabavno, če tudi počneš resne stvari. In seveda pomeni učiti se od vsakega posameznika in vseh skupaj, da se da, če se hoče. In da nas razlike v resnici bogatijo, ne omejujejo. Sprašujem pa se, ali bi lahko to slednje navedli tudi v primeru, če bi se moj stavek začel z biti državljan Republike Slovenije ali pa biti občan občine Kostanjevica na Krki. V luči jutrišnjega državnega praznika so to zagotovo bile želje vseh tistih, ki smo v plebiscitu glasovali za, vseh tistih, ki smo ponosno spremljali dvig zastave na Kongresnem trgu, vseh tistih, ki so naslednji dan branili suverenost nove države in ne nazadnje vseh tistih, ki smo glasovali za samostojno občino. Ampak to je tema ob drugi priložnosti in za druge bolj slavnostne govornike. Ker koga pa v resnici zanima mnenje navadne državljanke občanke v državnem prazniku, še posebej v letu, ko ni volitev. Zato raje z veseljem nazaj k pravemu vprašanju za današnji večer. Biti član orkestra pomeni z nasmehom na obrazu prisostvovati nastajanju hudomušnega povzetka skladb našega nocojšnjega gosta v drugem delu koncerta na eni od zadnjih vaj in to v enem samem stavku. Takole gre. Lili Marlen je letela skozi okno na cesti iz Goričkega v Piran. Res se veselim nocojšnjega skupnega nastopa z gospodom Vladom Kreslinom. In če povzamem po delu besedila njegove skladbe, ki jo bomo nocoj igrali skupaj, lahko bi zletela in ujela svoje sanje. Lahko bi se dvignila na njih vse do neba. Zase lahko rečem, da sem jih ujela pred in jih živim že 25 let. Skupaj s tem orkestrom. Zato Toni in ekipa, hvala vam za to. Prej je bil ta plac čaroben, zdaj ko sem pa zagledal, je pa še lepše. Bil sem še vlani, ko so, ko je vedno za praznik prišli brkati cigani v hišo igrat. Oče je stopil
v samo potisto črno kitaro, ki jo je kupil za prvo plačo. Gospod, tisto kitaro, če imate, gospod Kreslin, tisto mladino nekaj še čudno kitaro, če imate, gospod. Tisto bila je res dobra, so ga spraševali še dolgo potem. Zmeraj, ko hoteli, so prositi drobiš, zmeraj, ko igrali, so vaški gostilni in hodili opala na šanko. Po njihove žene, ko prišle so na vrata, po stare oblike so rade vprašale. Tisto črno kitaro še imate, gospod. Tisto bila je res dobra. Včasih, ko pridem domov, sedim pod kostanji in pijem s prijatelji, ki tam še živijo. Takrat skoraj vedno pri mizi za nas zaigrajo in vprašajo otroški obrazi s hripavim glasom. Gospod, tisto, lahko mi pomagate. Gospod, tisto kitaro še imate, gospod. Tisto kitaro še imate, gospod. Tisto bila je res dobra. Tisto ne daj, da umrem, dokler ne bo vse tako, kot bi jaz rad. Gledam, umrem šele čez 200 let, 200, 300, daj, kolikor daš, Bog, siromaki smo. Samo, ne daj, da bi umrl mlad. Kakšno noč, ko prištopil prespim, od visečo maglo, tiho sam med njimi stojim. Le nogi nad vodo, ko pa žarek pregrize temo. Prevodimo se sam, moč virje nove želja, bodle
letelo nebo. Namesto koga sem jaz, katera koža najbolj diši, čiga pesem rabi moj glas. Da slišal bi korake, ki te odnašajo v mene.
Mal sem jaz tebom. Ljubezni za obljube, do smrtni sončni zahod. Prstani in pisma, vse slike s teboj. Uletni aranžma za dva in košček neba. Je zbrošek konec tebo, a vse oja s teboj. Cesty i do ręki.
Bom espírito.
zdaj pa malo na goričko. Yeah.
saj ne more biti res. Ni da večo, saj ne more biti res. Krila so se mi stopila on strahu. Nikoli več ne poleti na ni. In ni da ne zdi, da so samo papir. Zmaji, ki že toliko let visijo na menoj. Sej že mama govorila je, da z višine se ne vidi vse, da ni da ne zdi. Da so samo papir, smrgljaji, ki že toliko li, smejijo se s teboj.
naši zvesti poslušalci, lepo pozdravljeni. Ob praznovanjih se prebudi spomin in člani Pihalnega orkestra jih imamo veliko. Že 25 let smo tesno vpeti v kulturno dogajanje v Kostanjevici in njeni okolici. Na rednih vajah pa se vse leto, vsako letno, srečujemo vsaj dvakrat, če ne trikrat na teden. Lepo je biti del skupine ljudi, kjer si preprosto sprejet vsemu na vkljub. Pred 25 leti je Toni Homan na dvorišču svojega doma v Šentjerneju nič hudega sluteč sprejel dirigentsko palico in nikoli več je ni izpustil. Toni, danes je tudi tvoj praznik. Hvala, da si nas sprejel takrat in da nas vsemu na vkljub sprejema še danes. Brez tebe bi vsak sam piskal na svojem osebnem kruhu. V 25 letih se marsikaj zgodi, še več pa spremeni, le Melita ne. Melita Skušek že vseh 25 let dviguje kulturno raven naših prireditev in z glasom in stasom polepša vsak naš koncert. Med počitnicami in prazniki namesto zasluženega počitka vedno izbere nas in vse bolj očitno tudi kopanje pri gospodični. Melita Skušek, danes je tudi vas praznik, hvala vam. Naša aktualna godbenica leta in današnja slavnostna govornica ob 25. obletnici orkestra, Lidija Črnoša, je človek z veliko začetnico. Je skromna in svojih dejanj nikoli ne obeša na velik zvon. Njeno delovanje v orkestru je lahko zgled slehernemu človeku. Z mirnim, pozitivnim in toplim pristopom mlade spodbuja k izobraževanju, svojo prodorno mislijo, vedno poskrbi za konstruktivne pogovore, celoten orkester pa motivira k boljšenemu glasbenemu udejstvovanju. Lidija, hvala, da se ustvarjaš našo čudovito zgodbo. Ob pesmih odpiram okno, tista črna kitara, ptič, dekle moje, mladi Marko in mnogih drugih smo se člani Pihalnega orkestra družili s kitaro ob ognju, vozili na izlete, ponočevali na intenzivnih vajah, se zaljubljali in poljubljali. Vlado Kreslin, vedno ste bili del nas in danes ste tu z nami. Nam in našim poslušalcem ste pričarali čudovito poletno noč, ki je ne bomo nikoli pozabili. Hvala. Dragi naši zvesti poslušalci, danes je tudi vaš praznik. Hvala vam za 25 let podpore. Ta večer je bil ustvarjen za vas. Ob praznovanjih se spominjamo o preteklosti, a tisto, kar zarešteje, je tukaj in zdaj. Nocoj je čas za naju, je zapisal Boris A. Novak. Ne za svet in ne za druge, ne za včeraj in ne za jutri. Kajti jutri je zaklet v včeraj, le ta trenutek je za zmeraj. Hvala in lep večer. No,
naš predsednik Grega, ki ti noben ni nič dal, on se je največ trudil, ne. Tudi jaz nisem v nobenega tazga dela, zato mu pa tole le dam nazaj. Dobro, Grega se zadnja leta kar naprej nekako šali, bom rekla. Ampak dejstvo, da se nič ne spreminjamo tisti, ki smo iz 50+, je tudi Vlado Kreslin. Mi, ki smo iz tistih desetletij, tam se res nič ne spreminjamo. Živ dokaz. Morate pa računati na to, da bo čez 25 let bistveno drugače. Spoštovane in spoštovani, Vlado Kreslin pravi, da se novemu dnevu še ne mudi. Torej, ostanite še nekaj časa na skupnem druženju in pazite, da med vami ne bodo sama žalost, marketing in deficit srca. Povejte si kakšen vic. Pustite vreme, naj opravi svoje in naj bo reka, ki vodi od človeka do človeka, čim krajša, brez lukenj, tolmunov, neuresničenih želja in ihtenja. Odprite srca na stežaj, naivnemu otroku v sebi. Življenje je kratko. Hvala Vlado Kreslinu, hvala Pihalnemu orkestru Kostanjevica na Krki in seveda vam, spoštovano občinstvo, ki ste tako v velikem številu napolnili to dvorišče Galerije Božidar Jakac. Seveda pa za konec pričakujemo ali izsiljujemo še dodatek. Ja. Lep večer. Mi nismo načrtovali ta dodatek. Je rekel Vlado, da zdaj ne bo več pil, ampak da bo šel z nami na večerjo, to smo čakali, ne, Vlado? Ampak da se ne bomo kar tako poslovili, imamo pa eno lepo pesmico in to z naslovom Življenje je lepo. Prav ta naslov nas druži. Thank you.